Mladni vetar, Radija Ptuj. Lep pozdrav vsem skupaj, dragi moji. Star sem 56 let. In v teh letih sem že pridobil toliko modrosti, da se župam kaj povedati. In spoznal sem nekaj zelo pomembnega. V življenju je treba delati. Je treba delati dobro sebi, dobro drugim, predvsem pa je sebe narediti dobrega človeka. Jaz delam nad tem za spodbudo vsem vam, pa pesem jo je treba delati. Zapojte se, da rad, ko vas bo prijelo malo dušje. Če boste pomagali, bom vesel. Jaz bom rekel, je treba, vi zapijete delati, pa delamo. Je treba delati. A bravo, sodelujete, super. Je treba delati, če hočeš kaj postati. Je treba delati, če hočeš karkoli znati. Je treba delati, na svetu je pač tako. Je treba delati, z lufta parlo nič ne bo. Je treba delati. Ja, delat, kolikor se le da. Je treba delat, če hočeš nekam prit. Je treba delat, če hočeš pameten bit. Je treba delat, po svojih najboljših močeh. Je treba delat, brez delje zapeljete v greh. Je treba delat, ja, delat, kolikor se le da. Ko pogledam v vesolje, se zdi mi, da parmir stoji. Če pa pogledaš malo bolje, se kar širi in rotira, oscilira in vibrira. Čisto nič primeru ni. Je treba delat, se vsak atom vrti. Je treba delat, se vsaka celica deli. Je treba, vsakdo si zapomni naj. Je treba delat, delo krepi telo in značaj. Je treba delat, ja delat, kolikor se le da. Je treba delat, ne pa zijala past. Je treba delat pošteno, ne pa krast. Je treba delat, ne se dela bat. Je treba delat počasi, včasih pa garat. Je treba delat, ja delat, kolikor se le da. Ko pogledam žitno polje, dokaj mirno se mi zdi. Če pa pogledaš malo bolje, žito rase, polni klase, korenine v zemljorine, čisto nič primeru ni. Je treba delat, ne pa okolj ga srat. Je treba delat, ne pa mamila jemat. Je treba delat, pa lepše boš živel. Je treba delat, pa življenje rad boš imel. Je treba delat, ja delat, kolikor se le da. Za va ploskanje tudi delo, pa delate zdrav. Je treba delat, pa vi zapijete la. Je treba korežno, la. Je treba delat, la. Je treba, ali da, delat, la. Je treba delat, ja delat, kolikor se le da. Hvala lepa, dovolj ste delali, počivite. Še naprej. Včasih se mi zdi najbolje, da bi kar ležal in pa spal. Ko pa pomislim malo bolje, čas mineva, smrt odšteva, živa leta so mi šteta in vsake mi je urežal. Je treba delat, to pomeni, da si živ, lepo je delat, pa gledat, kar si naredil. Je treba delat, da smiselno živiš. Je treba delat, da za sabo kaj pustiš. Je treba delat, ja delat, kolikor se le da. Ste si zapomnili, kaj ne da, za vse čase. Je treba delat. Je treba delat, kolikor se le da, za vse delate, za ploskate, pa vi zapijete. Je treba, kolikor se le da, pa še bolj korajžno. 1, 2, 3, je treba delat, kolikor se le da. Nadaljujete z delom, ploskate, hvala. Adi Smolar, danes na Ptuju. Prijazen dober večer vsem, ki ste se odločili, da boste nocojšnji večer preživeli z nami. Doslej je veter Radija Ptuj pihal že na različnih lokacijah mesta. Veseli pa nas, da nas nocoj gosti kavarna kluba ptujskih študentov. Naši gostje v preteklih druženjih so bili Bilbi, Nejša, Severa in Gal Džurin, skupina Midva, Alfi Nipič, Vlado Kreslin, Ditka in Andrej Šifrer. Nocojšnji pomladni veter Radija Ptuj bo znova v znamenju slovenske glasbe, zgodb o prijateljstvu, spominal na številne nastope in ljubezni do življenja. Skozi pogovor in pesmi bomo spoznavali življenje in delo Adija Smolarja, ki je eden najbolj prepoznavnih slovenskih kantavtorjev. Doslej je izdal kar 14 glasbenih albumov in s hudomušno grenko sladkimi zgodbami na njih očaral številno občinstvo. Skozi njegove skladbe so opisane zelo grnke teme.
Kot pravi sam, se ljudje s kančkom humorja lažje spreminjajo. Zato upa, da se kakšnega človeka dotakne ter naredi kaj za dobro sebe in drugega. Njegove pesmi so tudi spodbuda, da je lahko svet lepši. Adi je poznan predvsem po zabavnih in poučnih skladbah, ima pa na zalogi tudi precej ljubezenskih, družbeno-kritičnih in pa žalostnih. Adi Smolar, še enkrat lepo pozdravljen med nami. Hvala za lep uvod, hvala lepa za aplavz, hvala za povabilo v vašo družbo. Uvodoma ste zaigrali in zapeli Je treba delati. Se vam zdi, da smo Slovenci preveč, premalo delavni? Delamo že, samo malo pozabil na tisto, kar se rečem, treba delati dobro sebi in drugim. Ne? Tako nekateri dobro sebi še delajo, za druge pa malo premalo poskrbijo. Kako zelo delavni ste vi, glede na vaše glasbeno ustvarjanje in da imate vedno na zalogi veliko pesmi, kaj bi rekli o sebi? Ja, veliko sem naredil, ne ob tem, da spišem skladbe, spišem tudi knjige za otroke, to morda tudi veste, ali boste še omenili to, kasneje. Bomo še povprašali, ja. O tem govoril, se prav. Ustvarjam, dana mi je možnost in talent mi bil je dan, da s pesmijo zabavati in to lažje znam in to počnem že 34 let. Koliko se bo dalo, bom pa še nadaljeval. Danes so obiskovalci že zapeli z vami, poznajo vaša besedila. Kakšen je občutek, da pojejo z vami, da vas prepoznajo? To je zelo prijetno občutek zaradi tega, ker to pomeni, da ljudje poslušajo besedila, da se jih vzamejo k srcu, da se jih tudi lahko zapojejo, ko so sami v stiske ali ko kaj počno, se pravi, da jih uporabljajo v vsakdanjem življenju. Je bil pa en lep dogodek, pred kratkim sem igral v Štuku za študente. In so vsi peli z mano, ne, mladina, 20 let stara in potem so me vprašali tam meni novinari, kako sem se počutil, oziroma kakšna je bila ta publika, kakšna se mi je zdela. Sem rekel, povsem taki so bili kot njihovi starši. Zaradi tega, ker pred 20 leti, 20 so njihovi starši meni z mano to prepevali in to je velika čast. Jaz to sem zelo hvaležen ljudem, da se to, ne samo, da se ena generacija loti tega učenja pesmi, pa da to za vse generacije nekako je opažno, da velja. Tudi najmlajši že poznajo kakšno mojo pesem. To pomeni, da so jim pesmi pri srcu in da so dosegle svoj namen. Pa je težko igrati za vse generacije. Kakšne morajo biti pesmi? Nekoč ste rekli, da so vaše pesmi nekako brezčasne. Brezčasne. Za nektere mi je žal, da so brezčasne. Sem napisal pred leti Zavod za zaposlovanje, to je kraj, kjer se končajo sanje. Sem mislil, tom par let pel, pa teh problemov ne bo več. Ma kaki še huje. Kakorkoli že, jaz ne pišem z namenom, da bi določenim generacijam ustregal, ampak napišem življenjsko pesem. In ker življenje, takšno kot tega živimo, zelo podobno, se soočamo s podobnimi problemi, težavami in mislim, da tega se potem ljudje tako radi poslužujejo teh mojih pesmi, da jih nekako poslušajo, se jih naučijo, a kakorkoli že me spodbujajo na tej poti, ki jo že toliko let opravljam oziroma ki jo hodim. Ne. V več kot 30 letih vašega glasbenega ustvarjanja je nastalo zares veliko, veliko pesmi, pojemo jih nekako tudi ob različnih priložnostih, ne, rojstnodnevnih, na izletih, maturantje jih pojejo, študentje jih pojejo, pa tudi na sindikalnih izletih jih pojejo, ne. Aha, vam moram povedati, kako pa nastajajo? Pesmi? Ja, vaše pesmi. Ja, ideja je veliko, jaz imam odprte oči, pa pravim tudi, če si odprtega srca in odprtih oči in pa, če razmišljaš o življenju, potem teme ne zmanjka. V vsaki stvari se da napisati pesem. In če že drugače ne, sem to dokazal s tem, da sem napisal tudi med ostalimi pesem o toaletnem papirju. Tudi o tem se da napisati lepo pesem. Če si, a ne, odprtega srca, če razmišljaš o življenju, potem ideje ne zmanjka. In jaz najdem idejo na vsakem koraku in ko dobim idejo, si to zapišem nekje. In potem, ko utegnem, dokončam in tako jih je nastalo nekaj čez 200 doslej. Od kje pa se izbirate teme? Res so zelo, zelo, zelo različne, ne? Ja. Kako jih najdete? Spremljate ljudi, dogodke? Tako. Jaz sem buden opazovalec življenja, odnosov, nekaj malega tudi na lastnih izkušnjah, ampak večina ne, večina je na opazovanju življenja. In pa to so nekako moji komentarji k temu, kar mislim, da veliko ljudi morda bremeni ali pa razmišlja o določenih stvari, to jaz potem obesedim v pesmi in zaradi tega tudi si nekako razlagam, da so pesmi tako popularne, ker jih ljudje pač prepoznajo kot svoje lastne misli, svoje lastne kritične ali pa kakršnokoli poglede na življenje.
Še bomo govorili o vašem glasbenem ustvarjanju. Seveda pa smo vas prišli tudi poslušati. Ja, bom kar zapel o rolici papirja. Lepa pesem, ko pojem la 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 ploskate, ko pojem kitico ne ploskate, na koncu, ko tihnem, zelo ploskate, čist preprosto je to. Začnemo z ploskanjem, 3, 4. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la. Hvala lepa, počivate. Kupil sem si rolico, rolico papirja. Skozi mesto šel sem z njo, z rolico papirja. Jo odnesel bom domov, sem si tiho pravil, na stranišnji jo pokrov si jo bom nastavil. Da mi bo prav prišla rolica papirja, da mi bo prav prišla rolica papirja. A mimo mene je gospa kuška pripeljala in za njim na cesti sta kupčka dva ostala. To ni dobro, sem dejal za sprehajališče, hitro kupčka sem pobral, ju nesel na smetišče. Tam mi je prav prišla rolica papirja, tam mi je prav prišla rolica papirja. Sem naletel na klošarja, se z vincem je nalival, a neroda štorasta po bradi ga je zlival. Dal sem lističa mu dva, da se je obrisal, pa še začel lja švedrasta, da prah si je pobrisal. Pa mi je prav prišla rolica papirja, pa mi je prav prišla rolica papirja. Zdaj pa la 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 pa zaploskajte. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la. Hvala lepa. V parku nekaj se otrok veselo je igralo, tekali so naokrog, je iz noskov jim curljalo. Nemudoma sem tja zabil do prvega fantička in papirčke razdelil za noske in za lička. Zdaj pa lahko z mano zapojete. Pa mi je prav prišla rolica papirja, pa mi je prav prišla rolica papirja. Je na klopci damica milo se jokala, ker je druga deklica fanta je speljala. Dost papirčkov sem ji dal, pa ji bilo je laže. Če si solze brišeš, prav se šminka ne razmaže. In spet zapojemo. Pa mi je prav prišla rolica papirja, pa mi je prav prišla rolica papirja. In tako mi le še pet je lističev ostalo, dovolj za tole pesmico, za sonet premalo. Kuli sem roke vzel, na lističe zapisal, kaj ta dan sem doživel, na kratko sem orisal. Kako mi je prav prišla rolica papirja, kako mi je prav prišla rolica papirja. In spet la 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 zaploskate, la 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 la. La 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 la. A na koncu bi dodal še prošnjo za vse zbrane, naj vam vsak dan bo tistih žal, ki nimajo nič hrane. Med njimi mnogo je otrok, prosim vas, da date kaj denarja, vsej za en obrok, za te ritke zlate. Da sploh jim bo kdaj prav prišla rolica papirja, da sploh jim bo kdaj prav prišla rolica papirja.
Pomladni veter, Radia Ptuj in Adi Smolar. Preden pa bova nadaljevala z najnim pogovorom, pa bi vas spomnila samo na liste, ki smo vam jih pripravili in so na vaših mizah. Nekako tam do 21. ure imate čas, da nam zapišete kakšno vaše vprašanje za Adija in potem bomo te liste pobrali in vprašanja Adijo tudi na to zastavili. Ja, pa ne plonkat. Mislim, da bodo pridni. Adi, tematike so zelo različne. Zelo, ja. Življenje je zelo pestro. Ker seveda tudi odrahčate, ne? Nekako tako, se z leti spreminjate, no tako bom rekla. Kaj pa vem? Ker jaz sem v bistvu dokaj pozno zelo to tega. Sicer sem nastopal že, ampak tako resno ukvarjati se z glasbo sem začel pri 33 letih. Tako da neopazno, da se nekako spreminjam v tem času. Tudi včasih zavede ljudi, ko poslušajo plošče, mislijo, da so datumsko skladbe. Ne? Ampak tudi bi dejal, ene skladbe na poznejših ploščah so zelo stare že. Tako da jaz sem že od vsega začetka pisal in resne, in šalive in razno razne pesmi in tematika, kaj svem. Mora biti, da je v začetku bilo nekaj več študentskih pesmi, ker sem bil pač študent, ampak teh je zelo malo. Sicer je pa, mislim, da sem bil že od nekdaj takem resen opazovalec življenja, tako da so tudi že v najzgodnejših letih nastajale zelo resne pesmi. Tudi recimo daleč za maj pomlad, mislim, da sem bil star 32 let, ko sem jo napisal. Ne. Leta 87, ste bili takrat stari 32? 87, ne vem, a sem takrat napisal? Mislim, da, ja. Ja, ker posnel sem jo 94. Ja. No, jaz sem 59 letnik, vi računajte, da je to bilo. Kakorkoli, že se pravi, so me ganile določene teme, že zelo mladega, so me spravljale v dobro voljo tudi kakšne stvari, ko sem bil že starejši, tako da človek normalno, da se spreminja, jaz ne pristaš tega, da se človek spreminja, da če kdo reče, ostani še naprej takšen kot si, jaz to ne jemljem tako zelo zares, ker jaz nenehno stremim k temu, da postanem še boljši, ne? Da sem vedno bolj podočen, vedno bolj razumevajoč, vedno bolj strpen, vedno bolj prijazen, to se še vedno da popravljati, vse življenje se da stremeti k temu, da se čim boljši človek, to delam. Ampak kar zadeva samega pristopa do pesmi, pa mislim, da sem že od nekdaj bil zelo spoštljiv do poslušalcev. Nobene pesmi nisem napisal zgolj kar tako, ne vem, z nekim podcenjevanjem, ampak vsako z željo, da bi res z njo nekaj povedal, ali je zabaval, ali potolažil, ali kakorkoli dal v razmislek določeno temo in tega se ves čas držim. Bi lahko rekli, da ste tudi malce družbeno kritični? Kar precej. Družbeno kritičen, ja. Se najde precej pesmi, ki govorijo pač o teh tegobah, ki nastarijo, opozarjam na krivice, na napake in pozivam ljudi, da se angažirajo, ne. Zapojem kakšno na to temo. Lahko. Ne bom zapel. Stara pesem, mi je žal, da še zmeraj jo pojem. Govori o mrtvih na cestah, vsaka taka smrt je zelo, zelo tragična, žalostna, povsem nepotrebna. Govorimo o alkoholizmu, to je tudi en velik problem slovenskega naroda, ne? Potem narkomanija, tudi pereč problem nasilja v družini, nekaj groznega je. In pa samomori so ena stalnica slovenskega naroda, ne vem, zakaj je temu tako. Imamo marsikaj, česar drugi narodi nimajo, ne? Ampak mi ne znamo uživati o tem, ne znamo biti srečni, ampak se jemljamo življenja in nažalost za Slovence velja, da prav Slovenc nikoli ne obupa, raje se obesi. In na to temo sem jaz bolj napisal tudi eno pesem za željo, da bi ljudje ne prepuščali reševanja teh problemov tistim pristojnim, ker tisti tega ne rešijo. Se prav sami se moramo angažirati in nikoli ne smemo reči, to mene ne skrbi, to doleti lahko le druge ljudi. Vsakogar od nas mora to skrbeti, vsak mora po svojih najboljših močeh doprinesti k temu, da se ti problemi zmanjšajo. Pom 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 pom. Slovencev je premal, ba je da kriv je splav, jaz pa opozoril bi na asfalt krval. Glede na to, kako se pri nas divja, naredimo avtocesto, kar dobri to fa. Že vrsto let niti teden ne mine, ko ne bi koga rezali z pločevine. Ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, to doleti lahko le druge ljudi. Mene pa ne, ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, to doleti lahko le druge ljudi. Aleluja, postajamo Amerika. Evo, tu so droge, lajdre, orožje, tu je mafija. Je vedno več nasilja, vedno več krvi.
nekaj gnilega se plazi med ljudi. Politika po svoje kvasi, sodišča delajo počasi, ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi, mene pa ne, ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Fuj pijanec, fuj, fuj, narkoman, se ne lažje je obrnit stran. Isto velja za AIDS, nema ga, kdor ga ima. Preventivna vzgoja pač preveč košta. Mladina se po luknjah spira, na ulicah živi, na skretih pa umira. Ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Mene pa ne, ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Pom, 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 da se malo odpočijemo. Pom, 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 pom. Samo mori, samo mori, samo mori, spet in spet. Kot kaže na sončni strani Alp, lepo umret. Če Slovenci ima težave, se mora ne bolj sebe bat, a bolj skrbijo na simboli države, ki jih je težko razbrat. Predlagam, da grbu štrik dodamo, na mesto zdravljice pa pogreben marš igramo. Ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Mene pa ne, to ne pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Na koncu bi omenil le še ozon. Naredile so se lukne v zemeljski plafon. Če bo šlo tako naprej, se stalil bo let, pa bo moral plavat znat cel svet. Folk se to brezskrbno gleda, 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 ker se ne zaveda. Ljudje kar pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Mene pa ne, ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Mene pa ne, ljudje pa pravijo, to mene ne skrbi, ne, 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 to doleti lahko le druge ljudi. Stara pesem, že sem to. Pa če se sedaj vrneva malce na začetek vašega glasbenega ustvarjanja, tja v leto 1981, ko ste imeli svoj prvi nastop, in potem ste kar 10 let nastopali, ne? Takrat je bil prvi uradni koncert, pri tem sem uradni. Že nastopal, ampak uradno nastop, na katerega so vabili plakati z mojim ljudem neznanim imenom, je bil res leta 81 v Cerknici. Pa se spomnite svoje prve pesmi, ki ste jo napisali? To pa ne bi vedel, ker je bila glih prva. Oziroma tudi jaz, recimo jaz ko berem knjige, jaz ne berem samo ene, jaz ene 3, 4. Najprej ene malo na pol, pol pa druge pa tako. In tudi pesmi sem tako pisal. Eno napisal na pol, pa drugo, zdaj pa tretjo, pol pa nekaj dokončeval. Te najzgodnejše moje, ne, so tiste, ki so pravzaprav, nektere so že posnete na No ja pa kaj, se pravi, gremo na povšetu, saj se nikamo ne modi, Naš svet se pa vrti, je med prvim pesmim je bila že takrat. Potem ena pesem, Iskra, čas in mraz, ki ne pojem že dolgo, ne, je takrat nastala, pa Grobar je bil takrat, pa Punčke mamine, pa to ne vem, razno razne pesmi, katera je bila pa prav prva, pa res pojma nimam, pa morda je celo taka, da je nisem kdaj posnel, ker je bila preslaba. Ker se ne bom nekako lagal, da so bile že tako je super, ma kakaj, sem tudi kaj slabega mest napisal, samo sem prav hitro videl, da tisto ne bo kaj prida in sem se potem zelo kritično vedno obnašal do sebe, že takrat in tudi še zdaj. Teda čist vsega, kar napišem, tudi ne zapojem, ker pač kakšna tudi ne uspe povsem. Mora glasbenik veliko delati, da je dober? Ja, kakor kdo, ne vem. Ali je samo talent dovolj? To me vedno zanima. Talent ni dovolj, ne. Eni delajo več, eni delajo manj, eni kradejo tudi, kaj veš, mislim, razno razni so primerki. Imam eno pesem na to temo, to bo hit, sem se pohecil malo iz tega. Kakorkoli, talent ne zadostuje, če si kdo obeta zgolj talenta, nek uspeh, kjerkoli, karkoli počneš, vedno je treba se podučiti, učiti, delati na tem. Ne samo to, da napišeš dobro pesem, pridobiti moraš tudi sproščenost, ki se mora odražati, ne, na odru, tudi to je pomembno. Poznam glasbenike, kakšne, ki so bili dobri, tako na kakih zabavi, potem pa, ko je bilo treba tako v javnosti, kaj pa jim ni šlo, ali pa posneti, tudi ni šlo, tako da mora se vse nekako prepokrivati. Dobri teksti, dobro znanje instrumenta, dobra melodija in potem tudi prepričljivo podajanje tega, kar imaš da povedati. In meni to kar gre, ne. Zapravo, nekaj je danosti, nekaj pa se tudi priučiš z leti. Ja.
Minilo je pa kar nekaj let, preden ste izdali svojo prvo ploščo. Takrat ste potem nastopali samo po klubih in kako to, da niste imeli želje, da bi hitro izdali nekaj svojega? Jaz sem bil zelo samokritičen, še vedno sem samokritičen. Jaz, kot rad, ko sem te pesmi začel pisati, nisem občutka, da to nekaj je, ne, vredno. Pač, jaz sem pel za tiste svoje prijatelje in oni so bili navdušeni, ampak jaz se nisem domišljal, da to nekaj... Ne vem, kaj predstavlja in sem se res potem dokaj pozno odločil oziroma v pogumu, da sem šel v to. Nisem imel nikoli želje, nisem nikoli pred ogledalom treniral, jaz pa pel pa si obetal, da bom jaz na odru, ves tak. Jaz sem bil vedno bolj sramežljiv človek, ne. Tudi še zdaj sem bolj tako vase zaprt oziroma ne hlepenim po nekem strašnem tem pokazanju pa to, ampak delam tisto, vsak dela nekaj, ja ne vem, dela tam v eni službi, jaz delam pa tu, ne, to je moja služba, tebe jaz to ne jemljam niti neko neko nastopanje, jaz to jemljam kot druženje, a ne, jaz pač vam zaigram, vi zaploskate in to je to, si ne domišljam, da jaz ne vem kaj to. Glede na to, da ste rekli, da ste malce vase zaprt, pa ste imeli kdaj težave nastopati, je le potrebno stopiti na oder pred ljudi, imate tremo recimo, ali ja, ne? Ja, zaradi tega, ker nisem nikoli kaj dosti pričakoval, niti nisem v trema, ne, ker nisem nikoli bil v strahu, zdaj, a bo všeč ljudem ali ne. Mislim, greš pa narediš, če je prav, če ni pa ni, ne. Tudi o tem sem že napisal pesem, kdo ima prav. En te pljuva, drug te hvali, kdo ima prav. Kaj te jaz vem, kdo ima prav. Jaz pa svoje naredim, potem je pa odziv ljudi tisti, ki pokaže, a je to v redu ali pa ne. Če bi se preveč s tem obremeneval, vprašanje, če bi bilo dobro iti na odr, ne smeš se s tem ukvarjati preveč. Moraš prepričljivo narediti tisto, kar znaš in si ne preveč srce imati, če ne naleti na lep odziv in tudi ne preveč srce imati, če na zelo dober odziv naleti, zaradi tega, ker vse je minljivo, ne, vse je spremenljivo in jaz se tega ves čas zavedam in grem vedno, ko grem na odr z enakim takim, bodo sproščenim, ampak spoštljivim odnosom do ljudi in ne jemljem samo po sebi umevno, da bodo ljudje kar navdušeni nad mano. Čeprav malo bi si lahko to obetal zaradi svojega lepega videza, da so ljudje navdušeni, čim me zagledajo, ne, ampak se ne zanašam zgolj na to, ne. V mladosti je zanimivo, da ste igrali klarinet in harmoniko, peli v pevskih zborih, ne? Ne hkrati, ne hkrati, ne pre harmoniko. Dajte nam to še malo, to obdobje. To se harmoniko odložil, pa klarinet. Kako zdaj iz harmonike, klarineta, zbora do kitare? 6 let sem bil star, ko sem dobil harmoniko za novo leto. Prav fajn je bilo. In jaz sem že vedel, kje starša skriva ta darila in sem našel ključ in sem jaz malo že treniral na tisto harmoniko. Prednostnjo dobo za detka Mraza, ne. In potem lepo zapakiral nazaj in potem, ko sem jo dobil, sem jaz harmoniko vzel ven, pa gor, pa sem že malo zašpilil, a te rekel, geni. Čeprav res je bilo, da sem bil res talentiran, ne, posluh sem dober, tako da nižjo glasbeno sem potem naredil, z lahkoto, pa zapravo tisto harmoniko še zdaj. Jaz sem še na maturanski izlet harmoniko nesel, sem igral harmoniko, sem pel, pa rock'n'roll, špilil pa vse. No, potem sem me mikal saksofon, pa sem rekel, za saksofon dober je, bom najprej se klarinet naučil, sem tudi v 2 letih naredil glasbeno šolo za klarinet. Sem šel, pri godbi na Pihala naj bi igral, moj oče je bil kapelnik, sem prišel na prvo igranje s klarinetom, pa ni bilo onega, ko je tolko na boben, na tisti mali, ne, drumeljco, tistega žena ni pustila, da bi pršel, se mi zdi, da je nekaj taga bilo, in je prinesla žena tisti boben in rekla, vi kar zdaj špilate, ne, oče je rekel, no, da još pa ti tolko, in sem jaz potem klarinet dal na stran, pa sem pa 10 let tolko drumeljco, ne, tiste vireble, pa to sem delal, pač mi je to šlo, s 19 leti sem pa, nekako me je mikala kitara tudi, ne, samo, nekako v tistih časih so kitaro povezovali z neki Beatlesi pa rockeri pa to, tako da doma niso bili navdušeni nad kitaro in sem potem v Ljubljani, sem se jaz potem naučil, ne, samo. Jaz sem samo uk, ampak sem se dobro naučil, sem bil dober učitelj samemu sebi. Je pa lažje, s kitaro je lažje hoditi okrog, harmonika je težka, ne, če greš kam pa vlačiš tisti kufer, je težko, kitara je lažja. In tudi potem, ker nisem imel nekih plošč pa tega, jaz sem bil bolj reven študent, pa kak boh ne gleda, mislim, da bi imel še kak tisti kaseter, pa to tega nisem imel. Pa pa če sem na to kaj špila, sem moral kar svoje začeti pisati, pa sem jih. Tako da sem v bistvu, ker od samega začetka, čim sem začel igrati, ko sem se naučil par akordov, sem začel že kar svoje pesmi ustvarjati. Sem pa tudi na zabavah potem, ko sem slišal kakve druge, sem tudi s hitare tiste dure pobral. Moram pa tudi to povedati, on pa je tudi povedal, da predoprav navdušil za to me je Tomaž Domicelj. Jaz pred tem spok nisem vedel, da je obstaja ta možnost, da nekdo kitaro brenka, pa tako, dokaj nisem njega videl, pa eno njegovo ploščo slišal. In takrat sem potem jaz videl, da se da, tudi nek nastopa, da s kitaro brenkaš, pa poješ. V študentskih letih sem pa tudi to srečil, da sem potem hodil na koncerte
Marka Brecla, pa Tomaža Pengova, pa Janija Kovačiča in ti so me potem še bolj spodbujali, mislim, ko sem videl, kako to oni lepo delajo, pa kako to se da, ne, da sem še potem tudi jaz imel to veselje. Ampak zelo, zelo plaho in zelo zavozek krok ljudi. Potem pa nam kar eno zabrinkajte. Bom zaigral eno. Eno, ki je zelo uporabna v vsakdanjem življenju. Toplo vam jo priporočam, dragi moji. Kakorkoli že živite, kakorkoli imate odnose z ljudmi, je vedno dobro, da jih vsako toliko upozorite na to dejstvo. Jaz sem nor. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar. Jaz sem nor. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar. Jaz sem nor. Jaz sem nor. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar. Prišel sem na idejo, genialno, zdaj jo pa izvajam maksimalno, morda se zdela vam bo destruktivna, a ideja zlo je perspektivna, sem pameten težko živel, zato sem se odločil, da bom znorel. Pamet mi je vedno le škodvala, la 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 la, ne hvala, vedno sem na mest ljudi garal. Ti si pameten, so rekli, ti boš znov. Zdaj pa, ko pojavi se problem, se nasmihnem in povem, jaz sem nor. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar. Ko znoriš, takoj se lažje diha, zdaj vsak človek se mi nasmiha, tudi ženske raje me imajo, glega norčka pravijo in me crkljajo, za meni problemov ni ovir, res odkar sem nor, jaz imam krompir, vsak dan neizmerno se zabavam, kogar hočem lahko zaje, človek sem, ker neč več ne nasrka, vsi vedo, da mene luna trka, če bi normalen bil, bi šel v zapor, zdaj pustijo me pri miru, ker sem nor, jaz sem nor. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar. Če kdo me ujezi, do njega švignem in nesramno na uho mu rignem. Na to mu rečem, kupček sem podrv, ker sem feferono vse nažrv. Če me hoče kdo na gobec žgat, pa mu rečem, pazi, jaz sem psihopat. Jaz sem mali psihopat, psiho, psihopat. In te stisnu, bom zaurat, bom zaurat. Z mano se ne smeš igrat, se ne smeš igrat, ker jaz sem mali psihopat, psihopat. Jaz sem nor, jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar. Zdaj neč več se ne sekiram, se naderem in naprej maširam, se po svoji pameti odločam, norost toplo vam priporočam, če želi si kdo od vas znoret. Za začetek mora si zapet, jaz sem nor, ker zapojte bom prav prišlo. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor, ker dajte. Jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar, jaz sem nor. Jaz sem nor, jaz sem obogi, bogi, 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 bogi stvar. Tudi ste pa na to nadaljevali v Ljubljani, izbrali ste slovenščino in primerjalno književnost. To je zdaj vaš psiček? Kaj pa je to zdaj? Sodeluje. A ja, en velik, pa je moja psička mehna in če kak velik, potem se ga malo boji, pa pa začne lajati. Maja, leto študija so že tako daleč, oh, je kje že to, pravzaprav. Se včasih prav začudim, kako hitro grejo leta, kako gre čas. Sem tudi napisal eno pesem, kako gre čas, ljudje. Kako gre čas? Spreminja mi srce, spreminja mi obraz. Zmer hitreje gre leta, tisti, ki so čez 50, a ne da? Zmer hitro. Je treba včasih malo počasniti to življenje. Vete, kako se ga počasni? Če imaš občutek, da ti gre življenje prehitro, da ti kar povzime prsti. Je najboljše zjutraj stati ob 6, pa iti na avtobusno postajati, čakati avtobus, ki pride ob 11. Bo te vidjeli, kak je to dolgo, se vam bo kar pred malo življenje daljše zazdelo.
Samo prostite, sem malo zgubil, o čem ste me spraševali? Čakamo na avtobus, pa zdaj se vračamo nazaj študentska leta. Ja. Pa glede na to, da je danes tukaj z nami veliko študentov, ja, kaj bi jim svetovali? Ja, je treba delati. Čeprav je, kaj pa vem, ne? Mi smo bili vzgajani v času, ko je bilo rečeno, če se boš pridno učil, boš doštudiral, boš dobil dobro službo, boš imel lepo plačo, boš imel lepo življenje. Danes je to težko reči, ne? Ker se vidi, koliko mladih čaka na službo, čeprav imajo diplome, pa tudi magisterije, kakorkoli doktorate. Tako da, prav je, da se človek uči, več kot veš, več veljaš, s tem se sigurno strinjam, ampak zelo pomembno je predvsem to, da se odločiš za pravi poklic, pa za pravi študij. To je pomembno. Se pravi, da ne podležeš željam staršev ali pa okolice, pa tako naprej, da si ne obetaš zgolj dobrega zaslužka, ampak da res počneš tisto, kar te veseli. In to je zelo pomembna stvar, ker v življenju prevečkrat se zgodi, da so kakšni zbegani in potem vse življenje opravljajo poklic, ki jih ne razveseljuje. Ne. Življenje je pa tako lepa stvar, pa kratka stvar, da je prav, da človek živi svoje sanje. Se pravi, karkoli že študiraš, res si pogledat v srce, pa ti reči, to si jaz želim delati. Če pa vidiš, da tega ne želiš, pa biti pogumen, pa končati, pa se prepisati in kaj drugega početi. Vi študija niste dokončali, vam je kdaj žal? No, ima to tako pomembno. Zakaj me vsi to sprašujete po tolikih letih? Bom rekel takole, nisem ga še končal, jaz se delam zelo počas, ne. Teda vlečem. No, ampak ne povem to gole. To, kar sem prej pripovedoval, to je bilo ravno to. Jaz sem hotel iti na likovno, starši so mi to odsvetovali, sem šel slavistiko študirati. Malo me je veselilo, ampak ne preveč, tako da jaz v bistvu sem naredil veliko napako, jaz bi moral biti slikar. Čeprav po končni fazi vsaka stvar je za nekaj dobra in za eno pesem dokončujem oziroma refren že imam, vam bom zapel. Refren pesmi. Človek se vpraša, kak bi bilo, če bi imel možnost karkoli spremeniti v preteklosti, ne? Ampak ko si enkrat starejši, je prav, da si rečeš takole. Vse je v redu, vse je v redu, vse je lepo in prav. Tud če bi vnaprej vse vedel, enako bi ravnal. Le kaj mal ga spremenil, če sem kdaj krivičen bil. Pa s prijatelji bi kozarc ali dva več spil. Torej, ne zgubljajte časa z žalovanjem, kar je bilo, je bilo. Preusmerite svojo energijo v prihodnost, v sedanjost in prihodnost. Nam boste še sedaj kakšno zaigrali, nadaljujeva s pogovorom? Kaj pa vem, a bi kaj igral še? Mislim, da, ne? Ben je všeč, ko tako lepo kramljava, lahko tudi igram še, nujno pa ni. Bom zapel eno pesem. V eni zgodbici o Pujsi in Andreju Mikcu, a to vaš je govorila še? Bova govorila. Samo tam je všeč, ker je tista Pujsa morski prašiček. Zaradi morskega prašička. Ja, in zastavlja vprašanja njen glasnik Andrej Migec. Pa ona bolj slabo zna, pa je vprašal, a so bila težka vprašanja? Ona pa reče, ne, vprašanja niso bila težka. Odgovori so bili težki. Torej, eno veliko vprašanje, ki si ga ljudje zastavljamo, oziroma ki bi si ga morali zastavljati, je to, zakaj nismo srečni. Življenje nam je dano zato, da bi bili srečni, ampak mi si grenimo življenje s stvarmi, ki včasih niso pomembne, namesto da bi uživali to, kar nam je dano, hlepimo po nečem, česar nimamo in potem smo si žalostni, obupani in začne se že kje. S tem, da ljudje niso srečni s svojim videzem. Ni srečen, človek se je pogledal v špegu in ni zadovoljen s tem, kar vidi in je žalosten in si misli, ja, če bi bil lep za pogledat, bolj bi bil srečen, zdaj pa, ker nisem lep, pa nisem srečen. Jaz sem živ dokaz, da lepota pa sreča nima za nič skupnega. Jaz sem zelo srečen človek, čeprav morda mi tega kdo ne bi pripisal, sem srečen. In ko se v špegu gledam, ne kompliciram, ne iščem pomankljivosti, bi jih našel, mar si kakšno, ampak zakaj bi jih iskal? Jaz si rečem, ko se zagledam, pozdravljen lepotec. Lep dan ti želim. In če na tak način začneš svoj dan, se bolje počutiš. Ne? Tudi vam priporočam, ne komplicirajte tam, ko ni treba. Nekateri si obetajo srečo od denarja, od veljave, kakorkoli že. Glavno, da je glava cela, glavno, da srce še dela in glavno, da ni vojne. Se včasih gledam v ogledalo, je zavideti bore malo, ena čupa, velik nos in kup kosti. A drugi lepi in postavni, operirani ali pa naravni, so krasni, prava paša za oči.
pa rečem, klinc pa lepota, klinc pa lepota, glavno da je glava cela, glavno da srce še dela, klinc pa lepota, glavno da je glava cela. Laj, la, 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 za ploskate drav, la, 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 la. Gledam tiste, ta bogate, imajo denarja ko solate in v dušo se priplazi mi nemir. Saj zame sanske so reklame, razen tiste za salame, za konzerve in za skret papir. Pa rečem, klinc gleda denarje, klinc gleda denarje, glavno da je glava cela, glavno da srce še dela, klinc. Počakajte na la la la, s ploskanjem. Klinc gleda denarje, glavno da je glava cela. Zdaj pa ploskanje. La la la, hvala lepa. La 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 la. La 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 la. Super. Gledam slavne in uspešne in odrivam misli grešne, kak fajn bi bilo, če bi me v svet poznal. Če slaven si, imaš kupe denarja, kar slišim, glejte ga smolarja, odkar je slaven, tudi mal lepši je postal. Pa rečem, klinc gleda slavo, klinc gleda slavo, glavno da je glava cela, glavno da srce še dela, klinc gleda slavo, klinc gleda slavo, glavno da je glava cela. Zdaj pa, laj, la, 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 la. Človek sanjari, pa ga mine, škoda časa za skomine, vsak naj ceni to, kar že ima. Hudo je, pravzaprav najhuje, kar meni je na srečo tuje, bit brez pameti in brez srca. Pomembno sporočilo, ne. Pomembna je pamet, da znaš ceniti to, kar ti je dano, in pa pomembno je dobro srce. To dvoje je treba gojiti, to treba osvojiti in potem si srečen. Danes veliko življenjskih modrosti, veliko nasvetov. Upam, da kakega odnesemo tudi s seboj domov, da ga ne pozabimo. Sigurno to. V to sploh ne dvomim. Zdaj bodo prikimali, kaj ne, da ste si zapomnili kakšno stvar. Vidite, kimajo. Ste tudi pesnik, leta 1989 prva pesniška zbirka, pa bova zdaj šla k temu literarnemu ustvarjanju, ne, pa potem ustvarjanje seveda za otroke. Kako se pa je to se skupaj začelo? No, tista pesniška zbirka pravzaprav gre za besedila mojih pesmi. Ne. Jaz sem to izdal zato, da se ne je pozabilo v končni fazi. Tudi želeli so moji prijatelji, pa tako na nastopi sem opažal, da si ljudje želijo ta besedila, da se jih lažje potem naučijo. Zato sem izdal samo založba. Ne, pardon, ni bila samo založba. Ena založba je dala, je imela distribucijo čez. Se pravi, zbirka 42 besedil. Čeprav not je pa tudi neke pesmi, ki jih ne pojem pravzaprav več. Kakorkoli že bil bi skrajni čas, da zdaj izdam eno obširnejšo, se pravi, da zberem vsa ta besedila, ki so nastala v vseh teh letih in izdam. Ker so to pesmi, ki se dajo tudi prebrati. A ne gre samo za to besedila, ki se pojem, ampak tudi, ko jih prebereš, določena besedila celo pridobijo. Ne? Ker so teksti skozi melodijo, nekateri morda izgubijo tisto ostrino, ki jo imajo, kot če jo recitiraš. En primer bom dejal, Bog ne daj, da bi crnil televizor. Ne? Dokaj vedra pesem zveni, ampak če se poglobiš v besedilo, povidiš, da je to dokaj grenka pesem. Ne? In še veliko je takih primerov. Kar zadeva pa pisateljevanja, je bilo pa čisto tako, jaz sem imel morskega prašička, 6 let je bila z mano, potem je umrla moja pujsa in meni je bilo hudo in sem se rekel, zdaj bo to bitje pokopano in nihče ne bo vedel, da je obstajala in si zasluži eno obeležje. Ne? In sem začel pisati zgodbe o pujsi
in sem v prvih šestih zgodbicah njo opisal in Andreja Mikca sem opisal, tudi sem ji dal, se pravi, samega sebe in marsikaj sta doživela in te zgodbe je potem odkril gospod Božo Kos, žal že pokojni, ki je zdaj v revijo Petka in me je naprosil, da bi za njegovo revijo še pisal te zgodbice in tako sem 4 leta potem vsak mesec po še eno zgodbo dodal, tako da zdaj sem jih izdal v knjižni obliki, so 4 knjižce zune čez 40 teh zgodbic. Potem sem pristopil k časopisu Firbec, tam so, sem bil tudi v tistem uredniškem odboru, pa jaz je bila fajn časopis, je bil zabavn, pa to samo sem jaz rekel, fajn je bilo še nekaj bolj odštekanega, nekaj tako za, tam, za mlade, so rekli, ja, kaj pa sem rekel, jaz ne vem, kaj, ne, so rekli, no pa napiši nekaj in takrat sem potem začel pisati zgodbe, se pravi zgode in prigode Tečka Svetnobe in sem tudi nekaj časa sodeloval in se je nabralo jih toliko, da sem jih zdaj izdal en prvi del v eni knjigni, v knjižni obliki, zdaj bo pa še drug del išel. No potem so tale rolica papirja, to je pesem, ki mi je bila zelo ljuba kot pesem, ampak sem si dejal, da je ta tematika zelo primerna tudi za najmlajše, zaradi tega, ker je ena istočnica o tem, kako lahko tudi z eno rolico papirja pomagaš in kako je pravzaprav dragoceno to, da imamo toaletni papir, ker so tudi otroci, ki tega nimajo. Zapravo ta čud do so človeka, pa da se pripravljeno pomagati, ne bo prizgojen že v najzgodnejših letih in zato sem na zadnjo stran napisal, kdor je dobrega srca, lahko tudi z rolico toaletnega papirja stori veliko dobrega in če se mladina že od malih nog poduči o tem, mislim, da potem jo zrastejo bolj prijazni, bolj dobri ljudje iz tega. No, pol je bila še ena putka radojedna, pa domišljava žava, pa jezikovni kotliček, tam je pa tudi čeč, to pa sem se hecal iz slovenskih besed, se pravi znanim slovenskim besedam sem dal drugačen pomen. Kaj te vem, stvari sem omenil v tiste eni oddaji, palačinka, ženska, ki živi v palači, dihur, človek, ki globoko diha, juhica, ženska, ki je vedno dobre volje, potem je zgodovinar je človek, ki se že na vse zgode nacuka vina, ne. Potem je ena zanimiva beseda tudi kozarec, kdo je kozarec? Kozarec je rejec kosa, ne, tisti, ki redi koze, je kozarec in ko se je poročil, je njegova žena postala kozmetika. Kozmetika je normalno, ženska, ki koza me meče hrano, kozmetika, ne, je žena od kozarca. Se pravi 10 zgodb takih odštekanih, vse so zelo lepo ilustrirane, moram tudi povedati. Imam veliko veselja s tem, tako da s tem bom nadaljeval, predvsem pa mi čas to dopušča mi krajše zgodbe. Ne. Čeprav moja želja je, da bi s časoma napisal tudi kaj za starejše, se pravi za odrasle, ampak ne utegnem. Pišem že nekaj, ampak težko je to dokončati. Ne. In tudi, kot sem že preomenil, vse delam bolj počas. In, ampak morda pa bo. Ne. Delovni naslov romana je O čudežih, brezjačnikih in prekletih varabah. To je zanimiv roman, no bomo videli, kdaj bo kaj. Rad ustvarjam. In tudi radi se torej igrate z besedami, ne? Tako da jih zapišete ali zapojete. Tako, zelo spreten sem s tem. Ne? Mislim, da vam dobro početi. Gre. Jezik imam dolg, ne? In tak primerno za razno izražanje najrazličnejših misli in ideje imam tudi dobre. Tako da mislim, da se lahko tudi po literarni plati še marsikaj naredi. Ker tudi te moje pesmi so pravzaprav literarna dela, so zgodbice, ne samo da se rimajo. Lahko bi vsako to zgodbo tudi malo razširil, ne? In bi napisal roman, recimo lahko bi napisal roman tudi na to temo, ki bom zdaj omenil. O ljubezni, ne. Poje pesem. Če poslušate popevke, glavnem se govori o zaljubljenosti, kot čovk drhti, pa hrepeni, pa kleči, pa to naprej, to je zaljubljenost, ne, to hitro mine. Ampak ljubezen, ohraniti ljubezen, pa to pa je težko. Jaz sem že večkrat razmišljal, da bi morali ljudi podučiti o tem, kako ljubiti, kako graditi svoj odnos, da bo zdržal odnos dolgo, dolgo do pozne starosti in za spodbudo vsem nam, da se bomo radi imeli, da bomo znali razumeti svojega partnera, da bomo znali potolerirati kakšno stvar, da bomo znali skazovati ljubezni, pesem Daneče za najo pomlad. Danes stara sva in siva, pozna se težko breme let, postala sva tako ranljiva, mnogo prehiter je za naju svet. Najine poti so kratke, le redko kdaj še greva kam.
vedno skupaj, vedno sama. Ona vse je, kar imam, daleč, daleč je za naju pomlad. Leta prinesla so jesen, daleč ko dekletu sem govoril, rad te imam, in ko bil jaz fant sem njen. Daleč, daleč je za naju pomlad, mi za mladostjo je hudo, a ne bi hotel sam postati spet mlad, raje star sem star in z njo. Govoriva si spomine, mnogo vsega je bilo, rečeva, kako vse mine, in malo nama je hudo. A na to se nasmejiva, srečna, ker sva se našla, kako lepo je, da sva se spoznala in skupaj skozi življenje šla. Daleč, daleč je za naju pomlad, leta prinesla so jesen. Daleč ko dekletu sem govoril, rad te imam, in ko bil jaz fant sem njen. Daleč, daleč je za naju pomlad, mi za mladostjo je hudo, a ne bi hotel sam postati spet mlad, raje star sem, star in z njo. Laj, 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 la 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 la. Ura prepodi spomine, greva spat za šepeta, trdno me pod roko prime in s težavo ustaneva. Po noči k meni se privije, vsak njen dotik tako poznan, mi prežene grenko misel, kdo od naju ostal bo sam. Daleč, daleč je za naju pomlad, leta prinesla so jesen. Daleč ko dekletu sem govoril, rad te imam, in ko bil jaz fant sem njen. Daleč, daleč je za naju pomlad, mi za mladostjo je hudo, a ne bi hotel sam postati spet mlad, raje star sem, star in z njo. Ko sem se pripravljala na pogovor z vami in malo spraševala ljudi okoli sebe, katera je njihova najljubša vaša pesem, so veliko krat rekli ravno Daleč je za naju pomlad. Ja, ta me bo priživela, sigurno. Mislim, da res. Tako da bodo še dolgo bolj to peli, pa bodo rekli, kak je bil to en otošen človek, pa tak žalostne pesme pisal. Čeprav tudi 20 ljubic je tudi žalostna pesem. Tudi govori o trpljenju človeka, pa se vsi smijo, čeprav je grozljiva, joj mene, hata ja. Zanimivo, ne? Pač poslušalci po svoje potem presodijo. Je pa res to, da so me enkrat vprašali, kdaj je pesem hit? In jaz našel preprost odgovor. Pesem je hit takrat, ko te ljudje na cesti na mesto po imenu pokličejo z naslovom tvoje pesmi. In mene ljudje veliko krat pokličejo, ko me srečejo, rečejo, o, Bog ne daje cerkno televizor, je treba delati, jaz ne grem v šolo, jaz sem nor, tudi daleč je za naj pomlad. Tako da to pomeni, da so se pesmi res lepo prijeli in jaz sem zelo vesel. Imate svoje najljubše, recimo kak izbor?
Ne, jaz imam vse svoje pesmi rad po svoje. Ne. Vedno mi je ljubo, ko jaz nikoli na koncertih nimam naprej pripravljenega repertoarja. Tudi danes, jaz nisem vedel, kam pel, pač se sproti nekako odločam. Zelo lepo je, da imam ta izbor in vsaka po svoje, če naleti na lep odziv, je seveda mi veselje, da mi je lepo, da sem jo napisal. Čeprav ne, prav najljubša pesem, ne. Pa lahko rečem, da mi je tista kiro za pojem nastopil zadnjo, ker to pomeni, da sem dobro opravil svoj nastop, pa da grem domov. Ne? Zdaj ne bo še tako hitro zadnja. A že ne, jaz mi da bo zdaj že zadnja. Še malce. Še malce. Vprašanja bomo vmes pobrali. No, ne, Polona, problema, mislim, da že ubira. Vmes bomo še kakšno zaigrali. Boste tudi vi? Zaigrala ne bom. A ja, kot jaz. Jaz lahko pojem z vami. Ja, to je edino. Ampak tako na tiho, da mene ne bodo slišali, da bodo slišali samo vas. Ne se bat, ne se srovat. Dur ni pomemben, sam da se zadereš pa. Spraviš ljudi dobro voljo. A je že kakšno vprašanje od ljudi, me prav zanima, če imajo kaj že. Upam, da. Ko izbirate recimo pesmi za vašo ploščo, na kak način izbirate in recimo ali vas kdaj preseneti, ne vem, pričakujete, ta bo pa, ne vem, zagotovo uspešnica, pa mogoče ni, ne vem, vas publika kdaj preseneti in izbere ravno nekaj čisto drugega. To pa nič kaj dosti ne razmišljam, kaj bo ljudem všeč pa to. Mene kakšna tema me je zanimiva in pol pesem napišem in ko so pesmi pripravljene, pa grem po studiju, to posnamem in si nikoli ne obetam, ne vem kaj, a bo ali ne bo. Zato le daleč znaje pomlad, ne vam povem, da sem imel prav težave, da sem jo lahko uvrstil na ploščo oziroma na kaseto, ker so na založbi mi odcvetovali, so rekli, tebe imajo ljudje radi zaradi humorja, pa to s takšno pesmi vam boš ta vtis pokvaril. Jaz sem pa dejal že takrat, da želim imeti čim širši razpon, želim, da me ljudje sprejemajo kot šaljivca in kot modrega človeka in kot človeka, ki zna spregovoriti o globokih čustvih in ki se zna zelo pohecati in mislim, da je bilo to pravilno. Se pravi, slediš samemu sebi to, kar želiš, delaš, odziv ljudi je pa je ali pa ni. Ne? Tako da obremenjevati se pretirano s tem, ne boš se zgubiš potem v tem beganju, iskanju raznih trendov pa tega, to nikoli nisem počel. Tako da dobro poznamo je plinošče, lahko razbere, da so si dokaj podobne. Ne? Mislim, razni ritmi so, razno razne zgodbe so, razno razne aranžmaje, mislim tako. Vse zabavam, ko to delam, čeprav je to res trdo delo, da posnameš ploščo, ni tako hec, kot si nekateri predstavljajo, moraš biti res priden. Jaz sem bil doskrat že zelo priden. Kakšen je pa recimo vaš recept za stalnost, da ostajate na glasbeni sceni že toliko let, še vedno imate zares veliko, veliko koncertov na leto, več kot 100, kako vam se to uspeva? Iskrenost. Mislim, da je najbolj pomembno, da si iskren. Ljudje prepoznajo hitro, kdo se spreneveda. Če si iskren, v tem, kar počneš, te ljudje sprejmejo in te potem vedno radi prisluhnejo. Ne? To si jaz mislim. Ne bi pa reč njih prašte, zakaj so danes prišli poslušati. Smo dobili odgovor. Ali se je v Sloveniji težko preživljati samo kot glasbenik? Ja, zdaj, po videu za mojem sodeč je to kaj težko, ne? Moraš biti skromen, ne smeš pretiravati. Slovenija je majhno tržišče, to je normalno, ne? In kot posameznik, kot kantautor je lažje, zaradi tega, ker sem primeren tudi za manjše nastope, oziroma zaradi pestrosti svojih sebin sem primeren tudi za razne prireditve, se pravi tudi na kakšne protokolarne ne povabijo, pač naredim tak izbor pesmi, ki je primeren za tovrstne stvari. Tudi zdaj, ko izdajam knjige, sem tudi doskrat po šolah igram, ko predstavljam knjige ob zaključku bralnih znač, pa to se pravi, ves čas je treba biti priden pa delati obogatišne, da se pa preživeti. Ampak res je, da je težko, ker je tudi naklade so majhne, plošče se slabo prodajo, tako da ne bi priporočal tudi svojim otrokom, ne da bi zgolj od tega živeli, vendar če je pa veselje, potem pa sigurno bi jim dal vso podporo. Vedno je tako, da prvenstveno moraš delati to, kar te veseli, ampak ne pričakovati preveč. V glasbi, s glasbo se težko ne vem kaj zasluži. Ne. Pač živim, ne. Delam ves čas. In s tem, da ti nastopi, ki so, če bi bilo res tako, da bi bilo jih toliko, pa bi bilo super, od tega je zelo veliko dobrodelnih, ne, tako da tam ne dobim nič. A pa včasih še kaj primaknem zraven. Se je že zgodilo, sem enkrat bil na eni, so licitacijo imeli v dobrodelne namene, so bile fotografije pa slike, prišel v dvorano, jaz sem zaigral dobrodelno, tam sem zašpilo, tisti, ki je licitiral, je začel, no, zdaj pa se prodaja prva fotografija, cena 150 evrov, pa je mislil, da bodo višali. Pa nobeni rok je dvignu, pa je klavorno zgledalo vse skupaj, že, a bo zdaj se kaj iz tega izcimlo, a bo prav,
a ne, ne bo nihče, nihče licitiral, pa jaz roko dvignu, pa sem jaz skupil tisto sliko. Po jih je pa spodbudilo ostale, da so, pol smo pa zbrali, ne vem, je kar nekaj tisoč za otroke je šlo, tisti dna, to včasih moraš tudi sam še kaj dati zraven. Ampak mi ni težko to narediti. Kaj pa nasploh menite o teh dobrodelnih nastopih? Sedaj veliko teh koncertov. Ja, to je žalostna stvar, predvsem zaradi tega, ker po eni strani toliko let, ko že igram, vidim, da je to samo takšno eno krpanje nekih malih luknic, ne, oziroma krpanje velikih lukn, jih tako, nič se s tem dolgoročno ne reši. Prav bi bilo, da bi se tovrstni problemi reševali drugje, ne, z dobrodelnimi nastopi. Jaz pač to naredim, ampak še vedno apeliram na tiste, ki odločajo o financah, pri nas pa tisti, ki bi naj skrbeli za ljudi, da malo bolj si k srcu vzamejo trpljenje ljudi in da naj se morda odrečejo kakšnemu svojemu privilegiju v dobrobit tisti, ki res zelo težko živijo. Ker samo z dobrodelnimi koncerti se ne da reševati problemov, dolgoročno nikakor ne. Ampak pač delaš, malo tu, malo tam, pa se potolažiš. Je pa res to, da grem žalosten igrat in žalosten odidemo, ne. Ne čutimo tem nekega zadovoljstva. Včasih mi doreče, ovi pa radi hodite na dobrodelne koncerte, sem prav jezen. Nihče ne hodi rad na dobrodelne koncerte, zaradi tega, ker bi bilo bolje, če bi ne bili potrebni, ne. Če pa že greš, greš pa z grenkobo, ampak dober je, vse nekaj, da pomagamo. Slovence moram pohvaliti, se zelo lepo odzivajo. Obiskujo te koncerte, tako da v veliki meri doprinesemo temu, da je to stanje, ki je, da ni še mnogo slabše, ravno zaradi dobrote ljudi. Da se zaslužite tudi vi. So pohvalo, dragi Slovenci in Slovenke. Preden pa bomo sedaj dobili vprašanja naših obiskovalcev, nam boste še eno zapeli in potem vaša vprašanja. A boste pomagali pet. Rečem jaz. Rečete vi, ni težko besedilo. Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Ko pamet so delili, jaz sem izvisel, zato nikoli do zdaj posebne sreče nisem imel. Namesto da popreče skriti slepo šel naprej, jaz svojo glavo mislim, pa me točejo po njej. Zdaj pa vi pomagajte. Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Se ti dobro bo godilo, če v življenju ti bo mar, le za hrano in pijačo, za ženske in za dnar. Če boš opozarjal, da svet ni prav narjen, presneto gor boš plačil, cepec neprilagojen. Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Če rad bi mirno živo, del črede moraš bit, ko vsi kričijo, tudi ti moraš z njimi upit. Jaz pa to odklanjam, se to ne zdi mi prav, pa jih dobim na gobec, v želodec in po glav. Kaj na glasa pojde? Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen, ja. Zabada vi se smišim. Se smišim, prav. Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Če bi visoko rad prlezu, mora sluza zbit, slabotne v drek potlačit, mogočni mlazit vrit. Meni to se grauža, tega nikda nisem znal, zato od raznih šefov dobivam jih po glavu. Krkoražno! Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Če rad bi imel do znarja, treba je lagati krast, resnica in poštenje nepotreben sta balast. Mene pa kretena, lagati krast je sram, zato pa revščina me tepe z neba v dan. Pa vi! Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen, ja. Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Če te ustavijo organi, ne smeš težit, čeprav te gnjavijo, brez veze moraš ti hodbit. Boh ne deda bi kakšno rekel, da bi kaj gopcav, sem to naredil, pa sem dobo s pendrakam po glav. Pavi! Bravo! Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Če hočeš v življenju svojem dobro skozi prit, vsakemu se stanju mora znat prilagodit. Če boš obogal svojo vest in se načel držav in vse življenje, tako kot jaz dobila, boš po glav. Vendar boš zelo mirno spal. Zdaj pa za konec.
Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen, ja, ja, ja. O, o, o. Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen, zdaj ma res čist zadnič. O, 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 demo, demo. Živeti je težko, vedno sem tepen, ker sem neprilagojen. Vprašanja? Veliko vprašanj. No, sus, Marija. Super. In sicer prvo, nekdo je zapisal takole. Vedno, ko slišim pesem, daleč je za najo pomlad, me spreleti srh. Samo besedilo nosi v sebi globoko zgodbo. Odkot sploh ideja za to skladbo, glede na to, da je bila napisana zgodaj, kar se pa, da ste bili še dokaj mladi takrat, ne? Ja, vse to. To, da si mlad, še ne pomeni, da ne moraš zelo zrelo gledati na življenje, ne? Tudi naši pesniki, pa tako nekateri so zelo mladi že umirali, pa so bili sposobni zelo, zelo globokega dojemanja sveta. Kar zadeva, same te pesmi je pa nastala po resničnem dogodku, oziroma živel sem pod najemniškem stanovanju in skozi okno sem vsake toliko časa opazoval en par. Mož in žena sta hodila zelo počasi, za roke sta se držala, bila sta že zelo stara. In sem razmišljal o njima, ne, nekoč sta bila to fant in dekle, ki sta se izpovedovala ljubezen in tako zdaj sta prišla v ta pozna leta in sta me prevzela. Ker sta izžarevala za toliko povezanosti pa ljubezni, da sem potem zaradi tega čutil potrebo, da takšno pesem, hvalnico takšni ljubezni napišem in tako da, zdaj sta že verjetno sveda dolgo že pokojna, ampak evo, je pa njun prizor oziroma v mojih mislih sta pa še vedno zelo živa in mislim, da bi bila vesela, če bi vedela, da sta me spodbudila z svojim ljubečim vedenjem k temu, da sem to pesem napisal. Hvala. Še eno vprašanje, Adi, glede na kritiko v vaših besedilih, ali ste imeli kdaj recimo težave? Zdaj mislim, da vi nikoli niste bili v službi, ne? To je mišljeno v službi, ampak v službo vi niste glasbenik, ne? Jaz nisem žaljiv nikoli, ne? Nikoli nisem žaljiv, nikoli se ne lotevam imensko kogarkoli. Se mi zdi to banalno, da bi koga tako žalo. In tudi to je, da neki vulgarizmi pa to, če so vedno v kontekstu besedila, zelo malo. V vsakdanjem govoru nikoli ne uporabljam nobenega vulgarizma, v kakšni pesmi ga dam, ampak to za željo, da je pesem še bolj avtentična zgodba, kakorkoli že. Ampak sicer so pa teme toliko resnične pa življenjske, če bi kdo bil ožaljen ob tem, bi s tem pokazal, da se on v pesmi prepoznal, tega pa ne. Ne želijo tisti, ki se morda čutijo prizadete ali pa ko vedo, da leti na nje kritika, tega na glas ne priznajo, raje zaploskajo in prikimavajo. Potem vas nekdo sprašuje, ali ste že pomislili na to, da bi napisali pesem o naših parlamentarcih? Ja, se na zadnji plošči pesem Opozicija, mislim, da je tam precej povedano to, ne. Tako da sem tam povedal, kaj si mislim o politiki, pa o tem ringlešpilu, ne. Kako pa je nastal vaš imidž, glede na to, da izhajate iz dokaj konzervativnega okolja? To mislite tako, da sem tako vitek, ali kaj? Če ne vem, če to vpliva, da smo jedli konzerve, to je res, no, da smo. Nismo imeli do zajest, kot da konzerve smo duruča, ki je mama spohala, to se spomnim večkrat. Kar zadeva tega, no, jaz, ko sem odraščal, so bili dolgi lasje prepovedani, tako da jaz dolgo nisem vedel, da imam kodre. Šele tam v 8. razredu smo lahko si malo daljše pustili, da smo v kodrast. Potem v srednji šoli, tudi če ni bilo zaželjeno imeti predolgih las, ko sem prišel v Ljubljano, sem pa bil bolj sproščen, pa sem si pustil daljše lase in sem se dobro počutil v njih. Res je pa, da to je bilo obdobje, ko so prevladovali tudi ti rockerski bendi, pa to je normalno, da smo se mladi nekako poistovetili z njimi in meni je to ostalo. Načrtno nisem nikoli gradil kakšnega imidža, ampak se oblačim in takšen, kot sem zato, ker se tako dobro počutim. In to mi je prvenstveno, da se dobro počutim v svoji koži. To naslednje vprašanje se malce navezuje na tega, in mislim, da je verjetno kakšna gospodična, študentka ali starejša dama, pozdravljen lepotec, piše Klicaj.
Zdaj sem zdaj prebrala tako, kot piše. Kaj delaš, da imaš zavidanja vredno postavo? Ja, jaz sem, mislim, da je to, da je to že prirojeno, ne, da sem takim. Se res dobro počutim. Za svoja leta presneto dobro zgledam, dragi moji. S kakšno lahko tako videli, kako jaz po štengah laufam. Po 3-4 štenge preskočim, tako da vedno je, najbolj pomembno je res to. Ljudje se doskrat obremenjujo z videzom preko vsake meje normale. Jaz pa pravim takole. Pomislite na tiste, ki so že odšli. Na tiste, ki so že zapustili življenje, ta svet. Če bi bilo komorkoli od njih dano, da se vrne v življenje, kaj mislite, bi stopil pred ogledalo in se začel ocenjevati, ali bi stopil na tehnico, da bi se tehtal, ali bi se zazrl v nebo, nazrl bi se okrog in si dejal, hvala Bogu, da sem spet živ, da lahko spet dojemam, da spet vidim, da spet duham, mislim, vidim, kakorkoli že sad ta čutila uporabljam. In na to preradi pozabljamo. Življenje treba živeti, uživati v tem, kar nas obdaja, ker je vse zelo, zelo minljivo. Če bi napisali pesem o Ptuju, kakšno bi bilo besedilo? O Ptuju, ja. Ne vem, bi moral kako Ptujčanko spoznati, pa bi potem nastala kaka romantična o Ptujčanki. Ne vem, jaz rad se lotevam tematik, ki veljajo za čim širši krog ljudi in za čim širše bi dejal, tako da bi dejal za svoje pesme, da niso vezane na neko določeno področje, pa to so glavno res vse slovenske. Tako da, če bi že napisal pesem, potem bi napisal o mestu. Ne bi posebej Ptuja omenjal in bi morda se lotil tega odnosa med ljudmi v mestih, kakšen je. Po kom pa ste podedovali vaš talent? Če ste ga? Ja, po očetu. Verjetno, da moj oče je bil tudi glasbenik, amaterski sicer, igral je pri ansamblu Fantje tri dolin, potem je bil tudi, mi rečemo, kapelnik, se pravi dirigent treh godb na Pihala, njegovi bratje, štiri brate imel, so tudi vsi glasbeniki, tako da smolari, kot kaže, imamo ta talent. Ampak res je pa to, da sem ga marsičem pa tudi jaz potem, kar je mi je bilo ljubo, da je on mi dal to priznanje, da sem ga celo prerastel v marsičem, kar se tiče glasbe. Tako da se stopnjuje, se ne izgublja ta talent, ampak se stopnjuje. Bomo videli, kaj bo z mojima dvema sinovoma. En igra klavir, drugi igra bobne. Morda bo to tudi ona dva kaj še postorila na tej sceni. Ni pa nujno. Je že ata dovolj na redu. Prej smo slišali vašo psičko in vprašanje naslednje je, ali ste še boter pasim posvojenčkom? Ja, vsake tog časa mi pa se še oglasijo, ker jaz sem član Društva proti mučenju živali ali pa Društva zaščito živali Koroške in sem edin krat, kar sem izkoriščal to, da sem prepoznal, pa znan, pa priljubljen, je bilo takrat, ko smo morali te kuške, ki so bili recimo zapuščeni, ko smo jih morali razdajati kakšnim dobrim ljudem, da sem potem uporabil oziroma sem sam nagovoril te ljudi preko medijev, da so se potem oglasili in so tiste psičke posvojili in me je seznanila predsednica, da sem pomagal 45 kuškom, da so dobili lastnike oziroma, da sem jih tudi na drugačen način rešval. No, zdaj sem pa še svojo posvojil, pa še eno za mamo iz zavetišča, teda vse skupaj zdaj 47 pasih dušic, ki nekako tudi po moji zaslugi zdaj lepo živijo. Ano. Naslednje pa je, zakaj ne pišete, recimo ne napišete tudi kakšne psihološke knjige, kar je velik trend in da vi to znate? Ja, verjetno to sklepo po pesmi, jaz sem mali psihopat, psihopat, da bi jaz tudi to znal napisati. No, vse, v večini mojih pesmih so neki nauki, ne, ki lahko poseže tudi na področje psihologije, tako da prav skozi pesmi mislim, da lažje doseže človek ljudi za svojimi mislimi pa svojimi nasveti ali pa poduki, tako da se bom kar držal pesmi, ne bom posegal. So ljudje, ki so šolani za to, da se bolj osredotočajo na to zvrst literature, jaz delam pa pač po svoje na tem področju tudi. Nekdo vas sprašuje tudi, kako je, če isto svojo pesem zaigraš 100-krat, se ti po vsem tem kdaj zdi tuja?
Če zaigraš 100-krat, je še zelo, zelo zanimiva pa nova. Ko jo zaigraš 1000-krat pa 3000-krat, pol je pa malče že krize, ne. Ampak je vedno znova tako, da tako zaigraš eno pesem, za ljudi je to prijetno, ne, in potem se naležeš sam tega prijetnega. Če oni z veseljem slišijo eno pesem, kjer sem jaz pel že 1000-krat ali pa več 1000-krat, to se mi zdi kar fajn, pa još ko na novo zapojem in se ne dolgočasim. Je pa res, da imam veselje pet tudi novejše pesme, ja, to tudi. Ampak vsaka po svoje je primerna in predvsem so pomembni ljudje. Jaz zaigram tisto, kar vem, da jim bo všeč, kar je primerno za tisto okolje in takrat je vsaka pesma kot da je nova, kot da jo prvič pojem. Kaj pa pravite na pregovor Dobrota je sirota? Ja, to imam po eni pesmi, jaz drugače bom živel. To je prav je, da je dobrota sirota, kakorkoli že, ampak jaz pravim, da temu ne verjamem, jaz drugače bom živel, bom gledal v zarju in po noči zvezde štel. Dobrota ni sirota, nikakor da ne. Predvsem je pa pomembno to, ko nekaj dobrega narediš, ne smeš narediti z namenom, da se ti bo to povrnilo. Nič ne smeš ob tem misliti. Ko narediš nekaj dobrega, to daš, narediš in pozabiš. In potem si ti lahko vrne nekoč, če boš pa čakal na neko povračilo, potem pa nisi dobrega srca. In še zadnje vprašanje, katera pa je vaša največja lekcija v življenju? Lekcija? Jih je bilo kar veliko teh lekcij, razno raznih. Predvsem bi del nauk je pa tak, da karkoli se že zgodi, ne smeš obupati, ne smeš se predati. In zelo pomaga tista moja taga, daga, daga, da. Če lahko je spremeni, če ne moreš taga, daga, daga, da. Nikomor ni z rožicami poslano, vsak ima svoje tegobe, težave. Zvračati odgovornost za svojo srečo na druge je velika napaka. Pomembno je, da znaš samega sebe spraviti v dobro voljo, da vzameš zakup, kar je grenkega, da rečeš, no ja, in kakorkoli želim, da si čim večkrat zapoješ. La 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 la. Ko sem bil mlad, sem bil trapast. Zdaj, ko sem star, sem še bolj. Namesto, da mirno bi živel, s kitaro podim se naokol. Ko pozna ura odbije in ta pridni odpravijo se spat, me najdete sred oštarije, ko ravno začenjam igrati. Pojem la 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 la. S pesmijo noč hitro mine, saj igram kot da bil bi na štrom. Zjutraj pa če me kaj prime, še pijančkom grem pet na štacion. Tega ne delam zarad denarja, to delam zaradi srca, ki v ritmu mi glasbe udarja, udarja mi bum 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 ča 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 ea. La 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 la, tudi vi zapojete. La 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 la. Ko se nekoč bom v trudu in križ me ne bo več držal, se kar na odru bom zgrudu, pa še bldil je igral. Me bodo v špital odpeljali, to za bolnico dan bo vesel. Zdravniki sestrami bodo plesali, primari pa z mano bo pel. Kako pel? La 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 la, da sliši vas. La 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 la. To pa ne bo še tako kmalu, sem bolj zdrav, kot pa kaže moj stas. In žilav, pa kaj bi se hvalu, jaz očel bom od vas zelo počas. Ko me v grob bodo djali, naredne kelarce bodo špalir, na ploščo pa bodo vklesali, rad je kalil nočni mir. Zdaj pa kalimo nočni mir. La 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 la
la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la. Що за плоска ти зраве? Ла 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 ла. Dragi moji, la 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 la. Življenje. Ma tudi eno, no, še eno pesem, kjer pravim, glej ta naš svet, tako je lep kot lepe sanje. Življenje ime za prekrasno potovanje. To mora vsak se potrudi, da naredi eno lepo potovanje. In ko je kriza, la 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 la. Ko je lepo, la la la, pa je lažje živeti. Adi, kaj pa načrti za naprej? Ne vem, načrtuješ letošnje poletje, veliko koncertov? No, ja, tako nekje po 2 meseca naprej imam zapolnjen urnik. Tako da zdaj še čakam za poletje, kaj bo. Pretiravam tudi, ne, ne, mislim, sej... Kot sem prej dejal, jaz znam življenje živeti tudi na tak način, da ker nisem pohlepen, da se omejim, tisto, kar zaslužim, je dovolj in potem si vzamem tudi prosti čas zase, pa za svoje otroke, pa za Megi, pa tako. Načrti so pa tako, kar jih je, najbolj tile, da na jeseni zide ena kompilacija, 4 CD-jev, na vsaki bo po 20 pesmi, ena bo, bodo v kompletu, daleče za najpomlad bo 20 ljubezenskih, je treba delati bo dovolj taki družbeno kritične, bog ne daj bodo o odnosih, jaz sem nor bodo vas iste bolj take veseljaške, ne? Tako da bo zanimiv komplet, to pripravlja mladinska knjiga, pa še drugi del zgodbe in privode Tečka Sitnobe za jesen, če bo uspela narisati slikarka, ilustratorka to, da bi še to leto si izdal. Mogoče še povabilo, na kak vaš bližnji koncert? Če bi jaz vedel na pamet, kaj, kaj igram, bi z veseljem izkoristil to priložnost. Jaz pojma nimam. Jaz vam povem, jaz tak dan ali pa dva prej pogledam, ki špilam, da malo se ne obremenjujem s tem. Tudi zdaj sploh ne vem, ki bom kaj igral. Vem pa, da igram nekje. Tudi internetne strani nimate. Kako? A da nimam. Ja, kaj te, jaz ne grem kaj dosti na računalnik. Jaz to ne... No, ampak kako poteka komunikacija? Kako vas ljudje najdejo? Po telefonu. Me pokličejo, potem se pa dogovorimo. Toliko časa že nastopam, da me že poznajo določeni prireditelji, že vejo, ne, kako me dobijo, da me rezervirajo nekaj tudi ljudi, ki tudi se ukvarjajo s tem, da organizirajo oziroma da posredujejo izvajalca organizatorjem, tudi to, tem, to menedžeri, pa to. Me tudi že poznajo. Vsa ta leta vedo, da sem zelo vesten, zelo predan, zelo točen in me z velikim veseljem najemajo, tako da ni problemov in kaj to vem, jaz upam, dokler bom zdrav, ne, teda moj, bistvo, moj največji načrt je to, da sem še kar nekaj časa živ pa zdrav, na tem delam intenzivno. Kaj bi nam ob koncu še sporočili, še mora biti kakšna vaša misel, preden nam zares ja. Odpojete ta zadnjo? Sreča je odvisna od želja. Ni je ni, če si lakomen, a hitro pride, če si skromen. Vsak trenutek v sebi srečo ima, poišči, najdijo, dokler se da. In tudi to srečanje dan danes je ene vrste sreča, dragi moji. Jaz upam, da ste se malo osrečili tudi ob tej moji glasbi, pa ob tem, kar sem povedal in zdaj lahko malo zaploskate, da boste osrečili tudi naju. Hvala za vprašanja. Hvala vam za odgovore. A za konc pa še eno zapojemo, ne? Tja, glede na to, da se je moja Megi tako oglašala. Ena stara pesem o enem ubogem kantautorju. Bila je temna noč, po cesti hodil sem sam. No ja priznam, če prav me mal je sram, bil sem pijan. Za mano bil je res naporen dan, se bili smo ravno sredi pasih dni. Naenkrat sta pred mano se pojavila dva psa, en velik buldog in pa čisto mejhna purlica. Dejali boste kaj za vraga, skuški zdaj težim ljudje, ta buldog je zapel, pol pa še purlica za njim ta golem. Bom, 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 bom in ona, pa bam, bej, bam, bej, bam, bej, bam. Bom, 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 bom in ona, pa bam, bim, bim, bam, je, je. Bom, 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 bom in ona, pa bam, bej, bam, bej, bam, bej, bam. Bom, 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 bom in ona, pa bam, bim, bim, bam.
Sem se zgrozil, zazijal, sem rekel, zdaj pa imaš pamet, šla je proč, o ti presneti glaš. Pa sem si stokrat rekel, ne tok pit, slabo boš končal. In sploh sem vedno bele miške jaz pričakoval, vendar mi panika je kot Slovencu vedno tuja bila. Sem hitro se pomiril in junaškega srca sem del mrcini, ne bomo stali na cesti, gremo k men na žur. Sem zabrinkal na kitaro, buldog predse ujel je dur, tako le. Bom, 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 in ona, pa bam, be, bam, be, bam, be, bam. Bom, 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 in ona, pa bam, be, be, bam, je, je. Bom, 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 in ona, pa bam, be, bam, be, bam, be, bam. Bom, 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 in ona, pa bam, be, be, bam. Primenili smo špagete, zrav smo pili pir. Mene pa vse bolj prevzemo sladek in nemir. Sem mislil, mati moja, to bo bomba, to bo prava stvar. Adi in pojoča psa, to bo šlo v odnar. Evropa, evo mene, celi svet sem s temi mislimi zaspal. Ne bom preklet, sta mi ušli mrcini vrate, odprl ti spasi sin. Neumna kuzla pa seveda šla je kar za njim takole. Bom, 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 in ona, pa bam, be, bam, be, bam, be, bam. Bom, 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 in ona, pa bam, be, be, bam, je, je. Bom, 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 in ona, pa bam, be, bam, be, bam, be, bam. Bom, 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 in ona, pa bam, be, be, bam. Zdaj lahko vidiš me posod, ker hodi kakšna pasja žval, vendar noben še ni zapel, je kveče mu le zarenčal. Moja pevska karijera pač tako je šla po zlu, brec sol še pes me ne povoha. Zdaj čisto sem na psu in pojem. Bom, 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 ba, ba, be, ba, be, ba, be, ba. Bom, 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 ba, ba, be, be, ba, je, je. Bom, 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 ba, ba, be, ba, be, ba, be, ba. Bom, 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 bom. Ba ba be be ba ye ye ba bom ba ba bom bom ba ba be ba be ba be ba bom ba ba bom bom ba ba be be ba. Hvala lepa. To je bil Pomladni veter Radia Ptuj. Hvala Adiju Smolarju, da je delil svoje spomine in večne melodije z nami. Hvala tudi vsem vam, da ste nocojšnji večer preživeli v naši družbi. Želimo vam še naprej prijeten večer in lahko noč. Lahko noč. Hvala lepa. Pomladni veter Radia Ptuj.